Predstavljamo vam vozilo Škodo Superb z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima 86.489 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju. Zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Leva in desna zaščita podvozja sta obe brez poškodb in sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje levo aluminijasto platišče, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2018 in imajo 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijasto platišče, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2018 in imajo 3 mm profila. Zadnji odbijač vozila, brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijasto platišče, brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2018 ter 3 mm profila. Desni prak vozila, brez poškodb, v odličnem stanju. Ter desno prednje aluminijasto platišče, brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2018 ter 6 mm profila.